Mednarodni boksarski spektakel Grand Prix Slovenske Konjice. To nedeljo ob 19. v Konjiški športni dvorani. 14 bokserjev iz Bosne, Hrvaške in Slovenije. Tudi Aljaž Venko. 7 borb, 1 zmagovalec. Medijska pokrovitelja Radio Rogla in časopis Novice. Spoštovane gledalke, spoštovani gledalci, ljubitelice in ljubitelji boksa, prav lep dober dan iz studija Televizije Net. Televizija Net pa je tista, na kateri bomo v nadaljevanju spremljali tole boksarsko tekmovanje, mednarodno boksarsko tekmovanje Grand Prix Slovenske Konjice leta 2015. Druga izvedba tega turnirja, oziroma tega boksarskega turnirja, ki naj bi v nadaljevanju postal tradicionalen vsako leto v tem letnem času, nekje meseca oktobra. Si boste, dragi gledalci, lahko gledali borbe iz slovenskih konjic, tule nekaj iz tih začetnih kadrov, vsega, kar se je dogajalo v športni dvorani v slovenskih konjicah. Ob moji desni strani, tako kot smo v zadnjih mesecih, leto in pol bili vajeni, predsednik kluba iz slovenskih konic, nekdanji odličen slovenski boksar Damjan Šel je tule ob moji desni strani. Žive Damjan, tule še nekaj tistih najlepših trenutkov z začetka tega spektakla v slovenskih konicah, tudi nekaj gledalcev se je zbralo, pa tole, kar vidimo na ekranih, glavni sodniki Marjana Guština, pa Vlado Čorina, Rasto Hodnik ter Andreja Bešter, tisti štirje, ki bodo danes tule delili pravico v ringu. 7 dvobojev nas čaka v približno uri, kolikor bo vse skupaj trajalo, pod taktirko, pod organizacijo Nanja Matjašeca, ki organizira vse skupaj, tale Grand Prix serijo, ki se v zadnjih letih dogaja na ringih širom po Sloveniji, tule pa se vse skupaj začenja. Začenjamo člani v kategoriji do 75 kg, domači bokser Klemen Skrbiš je tisti, ki bo kot prvi stopil v ring v rdečem kotu, njegov današnji nasprotnik pa prav tako slovenski bokser Žiga Lojen iz boksarskega kluba Šmarje prihaja, tako kot smo vajeni na slovenskih ringih. 3 runde po 2 minuti, vse skupaj pa se tule v športni dvorani v slovenskih konicah začenja. Kategorija do 75 kg, članska konkurenca, tole so fantje, ki že kar precej udarijo in Da, to je srednja kategorija, kategorija do 75 kg, tu so že kar udarci močnejši, tudi dosti knockoutov se že v tej kategoriji pojavlja. Je pa tole, kar se dogaja v slovenskih konicah v zadnjih mesecih, v zadnjem letu, v bistvu tvoj projekt. Predsednik tega kluba si postavil si klub na noge, vse skupaj poskušal spraviti na neke zdrave temelje in tole so že tisti prvi rezultati. Tale Grand Prix, kot sem že omenil, naj bi postal tradicionalno prizorišče slovenskih boksarjev, nekje meseca oktobra, iz leta v leto naj bi se to dogajalo. No, ampak pustimo tole za nadaljevanje, časa bo še precej, pa se posvetimo tistemu, kar se dogaja na ringu v slovenskih konicah. Tole je tvoj varovanec oziroma varovanec prvega trenerja v tvojem klubu, Gordana Cedarja, tistega, ki skrbi za stroko, seveda ob tvoji pomoči zagotovo prvega slovenskega boksarja, ki je osvojil medaljo na Evropskem prvenstvu bronasto 95. leta v Sio Foko in to je še do zdaj v mladinski kategoriji edina medalja. Za katerega je škoda. Fant je ogromno obetal. Fant je ogromno obetal, ampak se je pač nekaj časa omaknil z boksa, zdaj pa zadnje čase dela kot se posvetil trenerskemu poslu, tako da se od njega tudi veliko pričakuje v trenerskem svetu. Ja, tule, kot sva se pogovarjala pred začetkom tega vsega skupaj, nekje 20-25 članov oziroma boksarjev imaš v svojem klubu, midva se bova kar tikala, ker se poznama že precej dolgo časa.
Da, Konjice so zdaj novi klub, nekje pol leta ustanovljen, prej je bila pol leta sekcija, tako da se ta konjiška zgodba traja nekje dobro leto. Je pa res, da smo ogromno boksarjev v bistriškem klubu je prihajalo iz tega področja občine Konjice. Ja, zato logična poteza ustanoviti klub še v Slovenskih Konjicah, da so fantje blizu, da je dvorana blizu in da se ne rabijo voziti v Slovensko Bistrico. No. Tule nekaj tistih najlepših udarcev v prvi rundi. Da, to so boksari, ko imajo par borb, gre za perspektivne boksarje z ne dosti izkušenj, ampak vseeno z veliko željo po boksu, z veliko tudi željo po dokazovanju, po učenju. Torej, to so boksari, ki se pol z časom prekalijo in izpopolnijo tudi v tehničnih elementih in lahko čez čas pričakujemo od njih ogromno. Gre za fante stare tam nekje okrog 20 let. Da, to so fanti stari 20 let, člani, so pa na začetku svoje športne poti. Ja, za fanta boksa to je precej zanimivo. Glede na to, da sta dokaj mlada in da sta dokaj pozno začela z boksarskim športom, tehnično dobro podkovana, vsaj kolikor je videti tule v rdečih. Da, imajo osnovo šolo boksa, pač čez čas pride izkušnje, pride borbe, pride sparingi, meči, čas prenese svoje. To je odličen direkt Skrbiša. Domač boksar boksarskega kluba Slovenske Konjice. Ja, Konjice imamo zdaj nekje 7-8 tekmovalcev, tudi v Slovensko boksarsko ligo smo šli boksamo. Klub, ki je zdaj na novo ustanovljen, delamo z mladimi perspektivnimi, tudi šolo boksa imamo. V glavnem probamo razviti boks in boksarje v določeni smeri, da bi tudi veliko nastopili na mednarodni sceni. Ja, čas bo prinesel svoje, ali so tole, o čemer vidva govoriva, izvedljivi cilji, pa prepričan sem, kajti poznam tvojo voljo, veliko vlagaš v ta šport, ne nazadnje si bil tudi sam odličen boksar, pa mednarodni sodnik si v zadnjih letih. No, tule si se znašel v vlogi predsednika tega kluba v Slovenskih Konjicah in tile fantje, vsaj kolikor je videti, glede na to, da so precej pozno začeli svoje kariere, pa izgledajo dobro, vsaj tule Skrbiš nekaj odličnih udarcev, predvsem tisti direkt tamle, nekje na sredini druge runde, je bil zanimiv, tole pa je konec proglasitev zmagovalca tega prvega dvoboja večera. No, zmaga ostaja doma v Slovenskih Konjicah, Klemen Skrbiš z gladko sodniško odločitvijo z 2-0 do zmage, vsaj je tisto, kar smo videli. Nismo videli celotnega dvoboja, ampak tiste najlepše trenutke je Skrbiš povsem zasluženo prišel do zmage in tule prinesel domačemu boksarskemu klubu prvo zmago. Alen Koser, Žan Kronekar, pa sta tista dva, ki bosta kot druga stopila v ring. Gre za dva mlada boksarja, mladinske kategorije, prav tako 75 kg, tista kategorija, v kateri boksata, v rdečem domači boksar, Žan Kronekar. Da, to je kategorija 75 kg, boks klub Slovenske Konjice ima veliko bokserjev prav tu srednje kategorije. Naj tudi omenimo, da je najboljši bokser trenutno v Sloveniji Aljaž Venko, tudi kategorija 75 kg. Aljaža bomo videli v koncu. On je isto domačin. Pa še enega zelo perspektivnega mariborskega boksarja iz mariborskega kluba, edin
Sejdinović je tisti, prav tako zelo, zelo perspektiven slovenski bokser iz Maribora. Jasmin Denanović bo njegov nasprotnik, ampak o tem več kasneje, časa je še dovolj. Tule pa se vse skupaj nadaljuje na ringu v Slovenskih Konjicah. Kroneker in Koser sta tista dva, ki sta se tule udarila. Iz Ljubljane prihaja ta fant v modrih hlačkah, v modri majici, iz Sunday tima. Da, Sunday tim gre tudi za mlada bokserja z nedosti izkušnjami. Nekje imata, oba dva imata odboksanih 5 bokserskih dvobojev. Tako da sta na začetku bokserske poti. Ja, amaterske bokse so to male številke. So to male številke. Naj omenim, da trenutno ima Aljaž Venko z 22 leti nekje 115 meča bokserskih. Naj to omenimo, da gre recimo druge države, imajo bokseri z 22 letami tudi do 200 meča ali več, ne? Gre pa za boksera, ki počasi, ampak zanesljivo stopa proti vrhu vsaj amaterskega boksa, 5. mesto na evropskih igrah. 5 je bil na evropskih igrah v Bakuju ter 9. mesto na svetovnem prvenstvu v Dohi v Katarju. Kar so spoštljivi dosežki. Mislim, da je še malo časa potrebno, pa se bo bokser v igri za medalje. Ja, o Aljažu Venko sva govorila na tule nekaj najlepših akcij v tele uvodni rundi tegale drugega današnjega obračuna Kronekarja in Koserja. Pa skok v tretjo rundo, proti koncu gremo tegale dvoboja, še en mladinski dvoboj nas čaka v nadaljevanju. Zadetkov Kronekarja, nekaj Krešejev, ki je našla svojo pot do brade nasprotnika. Ta borba je dokaj izenačena. Bokserja imata veliko željo po fajtu. Dosti udarcev pade iz blizine, dosti udarcev gre po roki, tudi dosti udarcev zgreši. Ampak tempo je pravi, fanta se trudita. Imate veliko željo po zmagi in pa po sami borbi. Manjka izkušnje, manjka še tistega nekaj tehničnega znanja, ampak to bo prišlo z leti, gre za mlada fanta. Sparingi borbe ter taktično-tehnični del treninga pol prinese s časoma. Tule nekaj težav. Koser mislim, da krvavi z nosu. Tule je njegov trener ob levi strani. No, ampak tudi tole bomo rešili in ja, ima problem, bokser ima probleme z nosom. Tako da mislim, da ni neka večja poškodba, da bi lahko borba si potekala naprej. Kroše, levi kroše, Koserja. Kronekar se tule ne da in poskuša. Ja, težave s čelado. To se dogaja v boksu, res da tole vidimo dokaj redko, ampak... Težave malo s čelado. No, tule pa je tisti, o katerem sva govorila na začetku, Gordon Ceder, trener v klubu. Boks kluba Slovenske Konjice. Nekaj točnih zadetkov Koserja. Da, veliko je nepravih udarcev, veliko je fajta, tudi dosti zgrešenih udarcev. Bokserja imate veliko željo po borbi, po zmagi. Vidi se, da ni veliko taktiziranja v sami borbi. Sodniki bi pa na koncu odločili, kjer je boljši. Gre tudi za izjemno izenačeno borbo.
Ja, Koser še vedno tule krvavi z nosu. Prejel je nekaj udarcev, ampak prejel jih je tudi Žan Kronecker. Zelo izenačen dvoboj, v koncu zadnje, tretje runde. 20 sekund je ostalo do konca. Kar čistih udarcev Kroneckerja. No, in to je tisto, kar v boksu šteje. Čisti udarci na telo ali čisti udarec v glavo. Vse, kar gre, kao bokser udari po rokah, po rokavicah ali v plazi bokserja, ne šteje v boksu. No, pa smo prišli do konca tudi drugega današnjega obračuna. Žan Kronecker in Alen Koser sta se tule udarila v kategoriji do 75 kg. Mladinski dvoboj, še enega čakamo v nadaljevanju. Jasmin Isseni in Fran Firer sta tista dva, ki se bosta udarila v tretji borbi današnjega programa. Veliko želje, veliko sta htela. Zadela bo bolj malo, ampak vseeno. Odličen dvoboj, z ogromno tempa, zmagal koga, komu bo tokrat sodnik dvignil roko. Ja, tudi tokrat ostaja doma. Ja, za izenačeno borbo. Vseeno so sodniki določili domačemu bokserju zmago. Več tistih čistih udarcev, manj jih je prejel, vse tako je bilo videti. No, tule sta tista dva, ki sem jo pravkar že omenil, še en mladinski dvoboj, Jasmin Isseni. Prav tako v kategoriji 75 kg, Jasmin Isseni, član domačega kluba, ter Fran Firer. Tule mladi bokser iz bokserskega kluba Šmarje. Jasmin Isseni, gre za mladega bokserja, perspektivnega, vendar za nekoliko manj izkušnje med Fran Firerja. Fran Firer ima več tekmovalnih izkušenj, tudi mečev ima ogromno več, tako da bomo videli. No, ne zadnji, tudi precej višji, precej daljše roke. Precej višji, da. Tule bomo videli tisto razliko v stilu boksa. Zagotovo bo tule Firer poskušal z distance boksati z dolgimi rokami, držati svojega nasprotnika, ki je, mislim, da kar 10 cm manjši. Nekje ga držati na distanci, ne bo se spuščal v klinč, zagotovo ne. In s tem tvegal kakšen udarec, ki bi ga lahko zadev v glavo in ga spravil v težave. No. Pa Isseni, drugačen stil boksa, poskuša priti bliže nasprotniku v klinč, poskuša zadeti kakšen krošej, predvsem krošeji so tisti, vsaj tudi na začetku. Z prehodom iz distance v pol distanco ter na to v klinč, v bokserskem žargonu. Pravimo, da se približaš bokserju na pol distanco ali čisto ob njem, ter deluješ z kratkimi udarcami, krošejami, uppercuti na telo, proba zadeti bokserja. Isseni uspel zadeti. Bo pa tule zagotovo tudi njegova telesna pripravljenost na preizkušnji. Če tule hoče pripraviti presenečenje in njegova zmaga bi tule zagotovo bila presenečenje, mora boksati z ogromno tempa, mora vložiti veliko energije, Fireru, mislim, tole vsaj v takšni meri ne bo potrebno, lahko kontrolira dvoboj z distance, s temi svojimi dolgimi rokami, s to svojo višino. Da, vsekakor boljše predispozicije Firera. Če se mu Jasmin ne približa na določeno pol distanco ter ne pokaže večjo željo po boksu, po samem fajtu, je Firer vsekakor ostajal v prednosti. Ja, tule je konec prve runde, nekaj zadetkov, tule Firerja. Nekaj čistih udarcev. Tule je Isseni dobro. Tule pa je zadev en krošej, levi krošej Firerja.
v glavo vsekakor mladega koniškega mislim, da je bila prva runda, da je bila runda šmarskega boksarja. No, tole pa je začetek tretje runde, zadnji 2 minuti sta se pravkar začeli. Tole je zadelo cilj, levi kroše Firerja. Vse mi poskuša, se bori, ampak težko je proti glavu više nasprotnikov. Pa tudi nekaj razlik v letih je zagotovo, Jeseni jih šteje, koliko to je tvoje bokser? Ne, boksera sta isto starane, samo da je Staš izkušen, Firer je izkušenejši bokser, je že več let v boksu. Jasmin Jeseni ima nekje 4 meče, trenira dobra pol leta. Kapa dol, ja, za danes. Izkušnje so tiste, ko pač štejejo. Ta direkt je zadev. Mislim, da se tudi Jeseni želi čim prej končati tale obračun. Da bo ura odtekla svoje, no, tale serija, nekaj zadetkov v glavo, pa je pripeljala do prvega štetja v tem obračunu. Da, vsekakor je tu sodnik mogel odšteti Jasmina. Pa postavil na noge, očitno skoraj zagotovo, še 15 sekund je ostalo do konca. Da, malo časa. Vsekakor je pokazal dober odpor, dobro borbo, pokazal željo po boksu, vendar so bile kvalitete ter izkušnje večje na strani šmarskega boksarja. Ja, konec je tudi tretjega obračuna, tistega zadnjega mladinskega, ki smo ga videli danes, Jasmin Jeseni in Fran Firer, kategorija do 75 kg, domači boksar iz Slovenskih Konjic. V rdeči majici, v modri pa boksar iz boksarskega kluba Šmarje. Bile nekaj najlepših trenutkov, nekaj tistih zadetih udarcev, večjih je bilo na strani Firerja, ki tule, mislim, da lahko povsem upravičeno pričakuje zmago v temle obračunu. Veliko smo govorila o mladem konjiškem boksarju, tole je, mislim, da njegov 5. obračun, fantje boks. Da, konjičani so na začetku svoje bokserske poti. Vsekakor verjamem v to, da bojo z dobrimi treningami, številom bokserskih dvobojev z časom napredovali, prav tako v kvaliteti boksa, v sami tehniki boksa, ter da se s časom lahko tudi iz baze bokserjev razvije bokser ranga, kova, Aljaža Venka. Ja, tole so tiste pobožne želje. Pobožne želje, ja. Na navednicah za obstoj konjiškega kluba, zagotovo vam bo z vestnim delom pa zagnanostjo to tudi uspelo. Naš pa čaka 4. obračun, članski obračun v kategoriji do 81 kg, še en slovenski boksar, še en boksar iz Slovenskih Konjic, Miloš Milič, član boksarskega kluba Slovenske Konjice v modrem kotu, tule v modri opravi pa Blaž Škrablin z boksarskega kluba Šmarje prihaja. Ja, tudi tu gre za boksarja Miloš Milič, 5 boksarskih dvobojev, bokser tudi z dosti manj izkušen od Škrablina. Škrablin je tudi že par let na bokserski sceni, ima tudi dosti več odboksanih bokserskih dvobojev, vendar pričakuje vseeno dobro borbo. Ja, prva minuta prve runde se je začela, na polovici približno smo današnjega sporeda, potem nas čakajo še tiste top borbe, Klemen Turkoš, Feric Bešič, Edin Sedinovič bo stopil v ring, pa Aljaž Venko na koncu. Da, pol se pričakuje najboljše borbe z
borbo. Naši najboljši bokseri z bokseri Bosne. To gre za bokserje iz kraja bokserskega Banovići. Tako da pričakuje se dobre borbe. Da, tu dosti fajta, dosti udarcev. Dosti tudi nečistih udarcev, dosti udarcev po bloku, tudi dosti zgrešenih. Približno oba, enako visoka. Prednosti enega ali drugega, vse v višini in dolgih rokah ni. Podoben stil borbe gojita, tako je kot drugi. Podoben stil, podobna konstitucija. Tudi dva prehajata iz distance, takoj v pol distanco. Tako da imate nekje podoben stil borbe. Še 15 sekund je ostalo do konca prve runde. Nekaj čistejših udarcev Blaža Škrbljina. Povsem ob koncu, ki so v težave spravili Miloša Milića, in če bi se tale runda še nekoliko nadaljevala, bi bilo zanimivo. Tisti prvi cilj Milića bil ostati, kako ostati na nogah, kako dobiti tale obračun. Zopet smo drugo rundo preskočili, tretja je pred nami, zadnje 2 minuti četrtega dvoboja današnjega sporeda, drugega mednarodnega boksarskega tekmovanja v slovenskih konicah, Grand Prix slovenske konice. Vsaj tisto, kar smo videli v prvi rundi, domačemu bokserju Miliću tule ne preostane drugega kot popoln napad, težko bo po točko zmagal v tem obračunu. Vidi se, da ima Blaž Škrabljin izkušnje in da lažje nadzoruje borbo, lažje konturira borbo, tudi lažje vzpostavi stik z boksarjem. Vsekakor so izkušnje ter večje število odboksanih dvobojev na strani šmarskega boksarja. Vsekakor pa treba omeniti tudi Miloša Milića z dobro borbo, z dobrim odporom, tudi z željo po borbi, po fajtu. Niso ustrašil, dobro, tudi udarci so dokaj čisti. Vsekakor pa bo čas prinesel svoje. Ampak dobro, glede na to, da gre za mladega borca, da gre za fanta, ki v svoji karieri ni odboksal ne vem koliko dvobojev, pa je tule dobro stal na ringu, se dobro upiral bolj renomiranemu, bolj priznanemu bokserju, ki ima tule nekaj težav, svojo čelado, Blažu Škrbljinu. Pa smo ob koncu tele tretje runde. Povsem ob koncu smo. Če ne bo presenečenja, če ne bo kakšnega udarca Miloša Milića, bo najverjetneje do zmage prišel. Mislim, desni kroše Miloša Milića, ki je zadel še vedno poskuša. Da, z distančnim boksom, z kontroliranimi udarcami. Hoče pripeljati borbo, dobro delo nog, hoče pripeljati borbo do konca. No, vidi se več izkušenja, daljši staž na ringu. Borba je končana, boljši podkovan bokser je.
Tole je bilo lepo videti v tretji rundi, ko je Miliču počasi začenjalo zmanjkovati moči. No, za nami pa je tudi četrti dvoboj. Še tisti trije nam ostajajo, komu bo tokrat sodnik dvignil roko. Sodniška odločitev 2-1 modri. 2-1 Blaž Kreblin. Nekdo se je odločil za Miloša Miliča, kar je za tega mladega fanta dobro. No, tule pa tisto, kar sva prav tako že napovedala, Klemen Turkoš, stari znanec na ringi širom po Sloveniji, ter Feris Bešič, član boksarskega kluba Banović iz Bosne in Hercegovine. Kategorija do 81 kg, tudi tule 3 runde po 2 minuti. Da, treba omeniti, da to Banovići so trenutno eden najboljših klubov v Bosni in Hercegovini. Gre za odličen klub z dolgo tradicijo. Tudi boks klub Slovenske Konjice dobro sodeluje z tem bosanskim klubom ter nasplošno z Bosno ter vsemi državami v regiji. Tudi treba omeniti, da je bil boks klub Slovenske Konjice na 4-dnevnih pripravah v Bosni in Hercegovini. Ja, nazadnje vsi ti fantje izvirajo z področja naše bivše skupne države in zakaj ne ohraniti dobre odnose, gre za šport, gre za druženje, gre za nazadnje vrhunski šport. No, tule so fantje brez čelatu v tele kategoriji do 81 kilogramov. Tule je Klemen Turkoš, odličen boksar, boksarskega kluba Fužinar. Pa gre za dokaj mladega boksarja, za veliko izkušnjami, veliko odboksanimi boksarskimi meči. Vsekakor mislim, da se je fant razvija in se je razvil v pravega boksarja. Dobro delo njegovega trenerja Vladka Nikolova, tudi odličnega boksarja nekdanjega. Mislim, da je pripeljalo do tega, da je fant na dobri poti. Vsekakor že kaže tudi rezultate. Tu se vidijo. No, tule očitno udarca ni bilo. Ne, malo nestabilnost bosanskega boksarja. Ampak Turkoš je začel odlično, tehnično podkovan boksar. Da, Turkoš je začel bolj podjetno. Zadal tudi nekaj udarcev. Kar čistih udarcev, ja. Glavni sodnik tega obračuna šteje v ringu. Da, tu se je videlo zdaj par čistih udarcev. No, še enkrat odlično Turkoš, krasna akcija, nekaj povezanih udarcev. Bosanski boksar pa je še enkrat v težavah. Da, vidi se tudi Klemen Turkoš ima več odboksanih dvobojev, čeprav gre za dobrega bosanskega boksarja. Vseeno mislim, da je kvalitete so na strani Turkoša. Tudi v tej borbi je začel za večjo borbo. Drugo štetje bosanskemu boksarju. Vprašanje, če bo nadaljeval borbo, mislim, da ne. Mislim, da je trener predal. To je bilo v prvi rundi, ampak Turkoš je odboksal, kot piše v boksarskih učbenikih, tako kot je treba, z direkti razbijal gard, potem pa skrošej v težave spravljal bosanskega boksarja Ferisa Bešiča. Vse skupaj se je končalo s tehničnim nokautom v prvi rundi, povsem zasluženo, kajti domači boksar oziroma boksar slovenske reprezentance, boksarskega kluba Fužinar je tule zagotovo bil precej boljši nasprotnik v temle petem obračunu, ki je za nami.
No, tule sta oba, še tista uradna proglasitev glavnega sodnika Rastka Hodnika, tule Klemen Turkuš, visok borec, odlično tehniko. Ja, dobro, boks je tudi tehnični boks na distanci. Vsekakor tu v tej borbi bil izkušenejši, tudi za večjo željo po zmage. Ja, Turkuš gladko do zmage, bistveno boljši in povsem zasluženo, tudi s tehničnim knockoutom, prišel do zmage. Kategorija do 69, eden izmed tistih dveh zvezdnikov tele revije boksa v Slovenskih Konjicah. Edin Sedinović. Jasmin Denanović iz istega kluba prihaja kot Bešić iz boksarskega kluba Banovići iz Bosne in Hercegovine. Tule je v črni upravi, kategorija do 69 kg, tudi. No, tule pa se boksa 3x po 3 minute. No, tule je član boksarskega kluba iz Maribora, Edin Sedinović pa njegov trener. Igor Rašić. Dolgo časa skrbi za Sedinovića. Da, vidi se dobro. Tu tudi gre za nekoliko izkušenejšega Edina Sedinovića, boksar, ki je zdaj trenutno eden najboljših v Sloveniji. Tudi boksal na evropskih igrah v Bakuju. Dela pod dobro taktirko trenerja Igora Rašića. Trener, ki je bil tudi nekdaj odličen boksar. Levi kroše. Mislim, da bo to konec. Mislim, da je dolgi levi kroše. To je izgubil tla pod nogami Jasmina Denanović, bosanski boksar, Banovićev. Sedinović je svoje, tule mislim, da je že opravil precej hitro v uvodnih sekundah tega uvodnega dvoboja, oziroma prve runde dvoboja Sedinovića in Denanovića, povsem zasluženo, no, tole je trajalo precej kratko vse skupaj. Da, prekinitev. Tule bomo se spopravili še enkrat. Bosanski boksar je dobro začel, tudi za parimi dobrimi direktami, ampak ta levi, dolgi kroše Edina Sedinovića je točno obrado in Denanović je enostavno zgubil tla pod nogami. Sedinović pa je prišel do nove zmage v amaterskem ringu. Nas še čaka še en obračun. Edin Numanović, Aljaž Venko se bosta merila v zadnjem obračunu. Tule pa bo glavni sodnik v ringu, dvignil roko Edinu Sedinoviću. Še podelitev pokalov. Tu vidimo urednico Radia Rogla, Valerijo Motaln, tudi ljubiteljico boksa. In to je Sedinović. Dobro se dela v zadnjih letih v slovenskem boksu, ker nekaj mladih boksarjev, perspektivnih boksarjev, in tu imamo tistega, ki zaenkrat ima najboljše rezultate. Aljaž Venko, omenila sva tisto 5. mesto letos na evropskih igrah v Bakuju, v Azerbajdžanu pa 9. mesto na svetovnem prvenstvu v Dohi. Aljaž Venko, član boksarskega kluba Slovenska Bistrica. Kategorija do 75 kg, tudi pa njegov nasprotnik. Tu gre prav tako za boksarja iz občine Slovenskih Konjic, domačina. Začel je boksati v Slovenski Bistrici, prav tako je član Slovenske Bistrice. Ki pa tule boksa na svojem domačem ringu. Ki pa na domačem ringu. Najlepše je boksati pred domačo publiko. Tu gre za oba dva boksarja z ogromno boksarskega znanja, z ogromno boksarskimi izkušnjami. Prav tako Edin Numanović, boksar. Treba omeniti, da je bil tudi med
8. na lanskem evropskem prvenstvu, na mladinskem evropskem prvenstvu. Bokser je zdaj boksa v članske kategorije, tudi za ogromno znanja, ogromno izkušnje. Gre tudi za enega najboljših bokserjev Bosne in Hercegovine v zadnjih letih. Prav tako bokserja kluba iz Banovića. No, to je pa tisto, kar smo od Aljaža Venka vajeni v njegovih borbah, agresija od prve sekunde dalje, serija udarcev z bližine, ali direkt je že zadev v glavo Numanovića. Da, vidi se ofenzivna borba, prehajanje iz distance v pol distanco in sam klinč. Bokser iz Bosne in Hercegovine mora zauzeti, poskuša zauzeti distančni boks z razdalje. Videli pa bomo, koliko mu bo to uspelo v same borbe. Gre za nekoliko višjega bokserja z daljšimi rokami. Ja. Poskušam, ampak mislim, da so pa noge predvsej slabe. Ostavijo tule v kotu in tole ni dobro, če je na drugi strani oziroma na drugem kotu Aljaž Venko. Da, bokser Bosne in Hercegovine boksa distančni boks, sicer z manj gibanja na nogami, malo manj mu delajo noge same ter gibanje. Odlično, očitno se pač mu paše taki boks, vendar pri Aljažu Venko, to gre na roko Aljažu Venko, ki mu ustrezajo bokserji, ki so statični. Ja, ki jih ni treba loviti. Ki jih ni treba loviti, ja, ki mu hitro, da lahko bokser hitro prehaja v klinč ter pol distanca. Da, vidi se podjetnejši boks, dinamičnejši boks Aljaža Venka. Pa ogromna količina. Ja, ogromno udarcev. Vsekakor zaenkrat dobro prenaša bosanski bokser te udarce, te serije Aljaža. Bil v malenkostnih težavah Numanović. Bosanski bokser tudi boksa je kontraž boksa, to pomeni, da je levičar, boksa kontragard. Ja. Vendar v sami borbi preveč boksa statično, ne? Preveč spušča Aljaža Venka v duel z samim klinč v borbo iz pol distance ter prehajanja v samo klinč borbo. No, tukaj sicer smo videli najprej desni krošej, ki je zgrešil cilj, tale pa je zadev v brado. Vidi se čisti udarci Aljaža Venka. Če smo tule povsem odkrita, gladka prva runda za Aljaža Venka, to v tem ni prav nobenega dvoma. Že samo količino udarcev, tudi tistih čistih, ki so zadeli glavo nasprotnika, je bilo ogromno. Tudi treba čestitati bosanskemu bokserju, da je zaenkrat dobro prestal vse te udarce. Vsekakor tudi se vidi dobra pripravljenost bokserja Banovića. Na začetku druge runde se nadaljuje približno tako, kot se je končalo ob koncu prve serijo Aljaža Venka. Da, Aljaž Venko nadaljuje z ofenzivnim boksom. Desni krošej, ki je zadev v glavo. Ne prepušča na ključjo. Močni udarci. Močni udarci. Numanović je vse v najlepšem redu, tam ne pogleduje proti svojemu kotu, proti svojemu trenerju, ampak očitno je z bosanskim bokserjem vse tako, kot mora biti. Gremo dalje. Polovica druge runde je za nami, Venko pa lomi svojega nasprotnika. Vsekakor gre bosanski bokser, vsekakor kaže dobro odpor, vseeno se vidi, da je dobro kondicijsko pripravljen, ker drugače je težko zdržati toliko število močnih udarcev. In ostati na nogah. Ostati na nogah, vsekakor.
vendar je Aljaž Venko do zdaj v drugi rundi pokazal večjo željo, večjo dinamiko. Treba omeniti, da je preprosto v tej drugi rundi, prvi in drugi rundi boljši. No, Aljaž pa tudi čez te dvoboje, nazadnje je bil na evropskih igrah v Baku, je bil na svetovnem prvenstvu, dobiva tudi tisto prepotrebno količino izkušenj za boks na takšni ravni. In če smo povsem odkrita, Numanović, pa čeprav ga štejemo med tiste boljše bosanske bokse, dorasel najboljšemu slovenskemu bokserju ta trenutek, to Aljaž Venko zagotovo je. Sigurno. Ne gre tudi sam bokser bosanski ni slab bokser, gre za boljšega boksera, vendar je tu Aljaž v vseh elementih boksa boljše. Da, tu se spet vidi bosanski bokser hoče malo za prejemanjem ustaviti Aljaža. Popešajo moči. Da. No, Venko pa kot naoljen, kot dobro naoljena mašina dalje zadeva Bosanca v glavo. 16 sekund do konca druge runde. Tule, če se ne bo zgodil kakšen presenetljiv preobrat, kakšen zares presenetljiv udarec, bo Venko prišel do nove zmage. To ni prav nobenega dvoma, kajti gre za boljšega bokserja. Ja, končana druga runda. Tole gladko dobiva Aljaž Venko. Tole še nekaj tistih najlepših trenutkov druge runde, tistih zadetih udarcev Aljaža Venka. Tole je bilo povsem na začetku. Čisti kroše, ja. Malo padla glava bosanskemu bokserju. Oziroma kroše desni. No, potem pa se je glavni sodnik tule odločil za prvo štetje v drugi rundi. Prvo štetje v temle obračunu. Numanović je enostavno v nogah prepočasen, da bi tule bežal Venko in ga na ta način poskušal utruditi z delom nog, bežati po ringu, Venka spraviti v tole lovljenje. Tako pa ostaja v enem izmed kotov kot lahka tarča in Venko kot v vrečo za trening tule zadaja svoje udarce. Da preblizu bosanski bokser preblizu spušča Aljaža Venka, dovolil mu je njegov stil borbe. In tole se ne bo dobro končalo. Edi Numanović treba omeniti, da je njegov njegov oče je trener ter predsednik boks kluba iz Banovića, Zaim Numanović, tudi nekdaj odličen bokser, reprezentant nekdanje Jugoslavije. Tako da je boks v genih. Ja, boks v genih, tudi z dolgo tradicijo boksa. Tudi klub iz Banovića je trenutno eden najboljših klubov v samem Tuzlanskem kantonu ter na splošno v Bosni in Hercegovini. Ampak tule mlajši Numanović enostavno ni dorasel nasprotnik Aljažu Venku. Da, čistejši udarci, podjetnejša borba. Pa ogromno tempa. Ogromno tempa. Izkušnje so vsekakor tudi na strani Aljaža Venka. Na vse zadnje treba omeniti, da je Aljaž Venko izgubil na svetovnem prvenstvu v Dohi proti na koncu svetovnemu prvaku Kubancu in to ne zadosti, po točkah. Vemo pa, da je Kubanec na koncu bil svetovni prvak ter drugi na rang lestvici AIBE na svetovni, kar govori tudi v prid Aljažu Venko v vrhunskih nastopih domačega bokserja. Na koncu tega obračuna mislim, da je tudi tule že zmagovalec. Zmagovalec je znan. No, še enkrat dobro zareta
Še enkrat direkt v glavo. Treba tudi omeniti, da je Aljaž v prvem kolu na svetovnem prvenstvu premagal boksarja Botswane, ki je peti na svetovni rang listvici ter prvaka Afriške unije, prvenstva Afrike, kar govori tudi, da Aljaž vsekakor je na pravi poti. Zbira počasi tudi tiste pomembne skalpe. Da. No, tule še nekaj detajlov, nekaj zadetih čistih udarcev Aljaža Venka ob koncu tele tretje runde. No, mi pa smo s temle nekako prišli do konca. Vse kot gladka zmaga 3-0 Aljaža Venka bi tule pomenilo presenečenje oziroma z 2-0. Da, mislim, da je vsekakor čista zmaga. Tudi sodniki tu niso imeli ogromno dela. Treba pa vseeno čestitati za Nomanoviča, da je ostal na nogah, nudil odpor. Vsekakor vidi se, da je bokser pripravljen kondicijsko, ker drugače težko izdrži ta tempo, te udarce. No, to je še tista zadnja proglasitev. Lahko pričakujemo visoko dvignjeno roko Aljažu Venku za gladko zmago. Vsem zasluženo je premagal Edina Numanoviča. Mi pa smo vsaj kar se tekmovalnega dela letošnjega Grand Prix v Slovenskih Konjicah. Pa sigurno se je videla velika kvaliteta boksarskih mečev. Na splošno zadnji meči so pokazali za temo mednarodni konkurenci za Bosno, da smo izjemne dobre borbe, izjemne kvalitetne borbe. Tudi, kaj bi rekel, boksari, boks klube Slovenske Konjice so pokazali, da so nadarjeni, pač jim še fali dosti mečev, še dosti izkušenj. Klub je na začetku, postavili smo temelje glede tekmovanja, glede organizacije in mislim, da bo vsako leto boljše. Današnje zmage sem zelo vesel. Nasprotnik, ki je prihajal iz Bosne, je bil izkušen, vendar jaz sem imel več izkušenj kot on. Nagrade nisem pričakoval, seveda, ker je bila konkurenca močna. Na koncu sem pač izpeljal borbo v prvi rundi z nokautom, nokautirao sem ga z levim krošejem. Zahvaljujem se pač za nagrado, zahvaljujem se organizatorjem in vsem navijačem, ki so navijali zame. Sem zelo presenečen z določenimi borbami, z kvaliteto in zelo vesel, da sem to videl in to posebej v tej dvorani, v kateri sem osebno prvič. Pak mislim, da je publika lahko šla domov zadovoljna.